Lep pozdrav na decembrskem geografskem večeru, ki smo ga namenili zelo aktualni temi. To so podnebne spremembe oziroma malo drugačen vidik, kot smo ga morda bolj vajeni geografi, ki več govorimo o vzrokih, recimo kopičenja toplogrednih plinov, o posledicah, ki jih pač lahko izmerimo, bodisi pri pokazateljih podnebnih razmer, bodisi pri odtočnih značilnostih, oziroma malo bolj poznamo tudi vpliv podnebnih sprememb na dviganje gladine morja, na nekatere ekosisteme. Občutimo seveda čisto praktične posledice podnebnih sprememb, ki se kažejo na bolj pogostih ekstremnih vremenskih pojavih, kot so izdatne padavine in poplave, na drugi strani daljša sušna obdobja in tako naprej, kar nedvomno seveda bo vplivalo tako na pridelavo hrane, kot na oskrbo z vodo, kot na ekosisteme v našem okolju. Danes pa bomo malo več slišali tudi o tistem drugem zelo pomembnem vidiku podnebnih sprememb in tako smo tudi naslovili današnje predavanje. Planet bo v redu, za ljudi nas mora skrbeti, kje so človekove pravice v podnebni krizi. In lepo pozdravljam med nami gostje nocojšnjega večera. To so Metka Naglič z Amnesty International Slovenija, Živa Gobo in Lidija Živčič iz Fokusa, Društva za sonaravni razvoj. Lepo pozdravljene vse tri. Morda samo še eno pojasnilo, nocojšnje predavanje poteka v sklopu projekta, in sicer Akademija Amnesty, ki je namenjeno izobraževanju mladih za aktivno državljanstvo in človekove pravice. Zdaj predajam besedo gospe Metki Naglič in potem po vaših predstavitvah seveda bom vesela vaših vprašanj, tako da ta hip pa samo dobrodošli in v bistvu želim vam zanimivo spremljanje nocojšnjega predavanja. Izvolite, Metka. Najlepša hvala, dober večer vsem, hvala Valentina za prijazno predstavitev, vsem vam za vabilo na geografski večer, na gostovanje na fakulteti, vsem, ki ste se priklopili zdaj, zelo lepo je vsej, če ne moremo v živo, je pa lepo videti tako te majhne kvadratke ljudi, ki dejansko se priklopijo in spremljajo te teme, ki so zelo pomembne. Predvsem pa tudi zelo lepa hvala Živi in pa Lidiji, ki sta se odzvali na vabilo Amnesty v Sloveniji pri tem, ker zelo cenimo njihovo delo, tudi vseh drugih nevladnih organizacij v Sloveniji, in se nam je zdelo prav, da v bistvu nekako skupaj se povežemo pri tem in predstavimo nek ta skupen vidik, tako da lepa vama hvala. Kot ste omenili, sta Živa in Lidija prihajata iz Fokusa, Društva za sonaraven razvoj. Živa Kavka Gobo je predsednica tudi društva, med drugim se ukvarja z globalno odgovornostjo, Lidija Živčič pa med drugim z energijo in pa področjem odrasti in bo kasneje tudi več povedala o situaciji v Sloveniji na določenih primerih. Živa bo pa nek tak vmesni člen med tem, kar bom jaz za začetek povedala, in pa slovensko situacijo. Mogoče bi zaenkrat se ustavila pri tem, pa vaju zelo toplo vabim, da se kasneje, ko jaz vama predam besedo, če stavlja moj del, še absolutno bolj podrobno predstavite tudi več o vašem društvu, kaj počnete oziroma kakor se vama pač zdi primerno. Jaz bi za Amnesty povedala še, da imamo nov program učenja človekovih pravic, imenuje se Akademija Amnesty. Tole današnje predavanje izvajamo tudi v kontekstu tega, zato vas bom kasneje lepo prosila, če bi se tudi napisali na listo prisotnosti, pa podali neko oceno vašega znanja pred predavanjem, potem, to vam povem še ločeno in vam bom dala tudi QR kodo.
Akademija Amnesty je v bistvu projekt samostojnega izobraževanja o človekovih pravicah, ki ima svoje spletno mesto, akademija-amnesty.si, kamor lahko greste in se v bistvu o različnih tematikah učite sami, opravite tudi kakšen spletni tečaj. Po drugi strani pa seveda gremo tudi med ljudi, tako kot danes tukaj, se pravi, z veseljem se odzovemo in gremo na fakultete z našimi temami. Danes je kolegica dopoldne že bila fizično pri vas z temo Facebooka in Googla in človekovih pravic. Mi imamo zdaj to. Na Ljubljanski univerzi poteka obštudijska dejavnost, tako da skratka zelo se trudimo, da se v bistvu s tematikami človekovih pravic pridružimo nekemu formalnemu izobraževalnemu sistemu. Tako da mogoče bi tole povedala za uvod. Živa, Lidija, bi me radi pri čem zaenkrat dopolnili? Ne, prav, potem bom pa jaz začela deliti ekran. Če vam je prav, pa prešla kar na mojo temo. Se pravi, planet bo v redu, za ljudi nas mora skrbeti. Bom kasneje pojasnila malo več o tem naslovu, ki mogoče lahko koga tudi zmoti. Ampak kot omenjeno, jaz vas zelo lepo prosim, če lahko kliknete bodisi na tale naslov ali pa če lahko približate na QR kodo, po moje tolaže, vam bom dala mogoče še tudi v chat, pa bi vam dala kakšno minuto časa, da izpolnite svoje ime in priimek, spol, kakorkoli se opredeljujete, če želite, in naslov tudi, če nam ga želite dati, da vam pač posredujemo še nadaljnje informacije. Pa zelo lepo prosim, če mogoče ocenite nekje od 1 do 10, kakšno je neko vaše začetno poznavanje teh tematik, s katerimi se bomo danes ukvarjali. Tako da mogoče vam dam kakšno minutko za to, potem pa se takoj lotimo dela. Jaz bi samo preverila z vami, ker mi kolegica javlja, da ona ne vidi mojega ekrana. A vi vidite moj ekran? Vidite? V redu? Ja. Ok, v redu. Prav, je. Prav, potem bi pa šla naprej. Torej, mogoče je nekoliko provokativen naslov bil, ne? Planet bo v redu, za ljudi nas mora skrbeti. Zakaj gre? Sposodili smo si ga od Kumija Najduja. Morda ga poznate, on je vodil Greenpeace, nekaj časa je bil pa tudi generalni sekretar Amnesty International na globalni sferi. In on je rekel to, planet ne potrebuje reševanja. Če ga bomo segreli do točke, ko ne bomo mogli več obstajati, bomo mi kot ljudje pač seveda izginili, planet bo pa še vedno tukaj. Seveda bo imel kar dosti brazgotin, nekako bo obtolčen, če bi si nekako prevedem njegov izraz. Ako bodo človeška bitja izumrla, si bodo gozdovi opomogli, oceani se bodo napolnili. In ta del je tisti, ki zdaj pridem do njega, ki je pomemben. On je rekel, da je ta boj v svojem temelju za to, ali lahko človeštvo doseže način skupnega obstajanja z naravo, se pravi nekega soobstoja, in seveda, da s tem zaščitimo nas, naše otroke in pa prihodnost njihovih otrok. In to je tisto, česar se moramo zavedati pravzaprav, oziroma na kar mi predvsem v Amnesty opozarjamo. Ko govorimo o okolju, je enostavno druga plat medalje pravzaprav so ljudje in naše pravice. Na fotografiji je Kumi Najdu z Greto, ki smo jim, se pravi njenemu gibanju Petki za prihodnost, smo v Amnesty International pred nekaj leti, mislim, da je bil leto 2019, podelili naziv ambasadorji vesti. To je tak častni naziv za tiste, ki se zelo veliko naredijo pa potrudijo za človekove pravice, enkrat na leto ga podelimo in na globalni sferi smo torej dali Greti, potem smo pa v posameznih državah dali tudi posameznim
tem njihovim gibanjem, tako da smo v Sloveniji, jaz v bistvu imela takrat septembra 2019 čast, da sem predala tem našim mladim za podnebno pravičnost, ki pri nas opravljajo te naloge. Kot sem omenila, gre za dve strani istega kovanca. Na eni strani človekove pravice, na drugi strani podnebna kriza. Ker dejstvo je, da v nekem svetu, v katerem ekstremni vremenski in podnebni pojavi prinašajo vedno večje uničenje, ljudje recimo številni nimajo dostopa do varne vode, do hrane, ustrezne hrane, ali morajo celo zbežati, zapustiti domove, ker bodisi zato, ker jih pač pravzaprav domov več ni, ker je mogoče kakšen vremenski pojav jih porušil, ali pa ker dejansko tam ne morejo preživeti. V enem takem svetu seveda ne moremo uživati naših človekovih pravic, že zdaj, kaj šele za prihodnost, kako so, če so naše pravice zdaj ogrožene, številnim tudi že kršene, so pa zagotovo kršene oziroma bodo kršene pravice naših otrok in pa prihodnjih generacij. Jaz bi mogoče za bolj uvodni del pojasnila še to, da je seveda ta tematika zelo, zelo obsežna, in tako, ker človek se na njo pripravljaš in jo skušaš nekako, tako bi rekla, skrajšati na en tak večer, ugotoviš, da bi pravzaprav pač lahko imel sklop večerov, zato da bi se veliko različnih tem dotaknil. In kot sem prej že omenila, smo se z Živo pa Lidijo nekako porazdelile tematike na tak način, da vas bomo skušali pripeljati iz globalne sfere preko nekakve evropske do Slovenije in teh nekih povezav med sabo potegniti. Jaz tudi bom v svojem delu se pravzaprav seveda, glede na to, s kakšne organizacije prihajam, osredotočila na pravice, šla bom čez, katere so tiste človekove pravice, ki so pač pomembne, ko govorimo o okolju. Opredelila bom ranljive skupine in pa potem seveda nastavila nekako ta koncept mednarodnega prava človekovih pravic, kako je ta koncept pomemben za boj za okolje, kakšno je mednarodno okoljsko pravo in pa kakšen bi moral biti pravičen prehod. In ne nazadnje tudi, kaj lahko naredimo, kaj je naša dolžnost in pa kaj lahko naredimo. Se pravi, v enem takem loku bi se jaz prehodila čez moje teme, medtem ko seveda jaz ne bom ponavljala tistih stvari zelo znanih in depresivnih, kaj bi morali doseči in na kakšne načine, ampak se bom res na to dimenzijo osredotočila. Kasneje mogoče lahko rečemo še tudi kaj o tem, če ne bosta Živa ali pa Lidija kakšno stvar pokrili, pa bo mogoče tudi apetit še po kakšnih takih tematikah. Prav, torej, o katerih pravicah govorimo? Eno je pravica do življenja, čist neposredno. Nekateri ljudje umrejo zaradi ekstremnih pojavov že vremenskih, drugo so neke te posredne smrti, ko ljudje umrejo, bi rekla, preuranjeno, preden bi po nekem naravni bila njihov naravni čas, da umrejo, zaradi tega, ker pač trpijo posledice, predvsem za zdravje. Recimo, če omenim samo par številk, recimo leta 2013 tajfun Jolanda na Filipinih je ubil skoraj 10.000 ljudi. Toplotni stres je posebej za stare ljudi eden najbolj smrtonosnih pravzaprav. Recimo poletni vročinski val v Evropi, ki smo ga imeli leta 2003, je povzročil smrt 35.000 ljudi. Letos smo izvedeli, da pravzaprav se Evropa segreva hitreje kot preostanek kontinenta, tako da žal lahko se tudi teh stvari še nadejamo. Po nekih ocenah je na letni ravni 400.000 preuranjenih smrti v povezavi s podnebnimi spremembami. Svetovna zdravstvena organizacija napoveduje, da bodo podnebne spremembe v letih med 2030-2050 letno povzročile 250.000 smrtnih žrtev zaradi malarije, podhranjenosti, driske, toplotnega stresa. Recimo, če tukaj nekako ponazorim, to je aktualna slika iz maja 2021 iz Madagaskarja. Na jugu Madagaskarja imajo hudo sušo, dejansko je 1 milijon ljudi na robu lakote. Te stvari se zdaj že dogajajo in govorimo v resnici pač o življenjski ogroženosti.
Prišlo je tako nekako na nek način tako daleč, ne, da v kontekstu človekovih pravic, v kontekstu prava človekovih pravic seveda že vedno bolj organizacije, institucije izpostavljajo pomen okolja oziroma podnebne krize, ne. Recimo Odbor Združenih narodov za človekove pravice je leta 2018, ko je posodabljal splošno priporočilo o pravici do življenja, v bistvu odločil, da zaščita te pravice terja od držav, da sprejmejo ustrezne ukrepe za naslavljanje okoljske degradacije. Pa da dam malo konteksta, ne, kaj je Odbor Združenih narodov za človekove pravice. Mi imamo Mednarodni pakt o državljanskih in političnih pravicah, na podlagi njega deluje tale odbor. Ta Mednarodni pakt o državljanskih in političnih pravicah je zavezujoč, pravno obvezen za države pogodbenice, tudi Slovenijo, in ta odbor pravzaprav odloča o posameznih členih tega pakta, in ko ima ta general comments oziroma splošna priporočila, v bistvu nekako vedno znova tudi interpretira, ne, ker to je že relativno star dokument in potem ga v bistvu tudi v kontekstu novih razmer interpretira. In torej človeštvo smo pripeljali tako daleč, da je pravzaprav bila potrebna interpretacija že z vidika tega, ne, kako ta okoljska degradacija, podnebna kriza vpliva na pravico do življenja. Druga pomembna pravica je pravica do zdravja. V bistvu neke ocene so iz Lancet Commission on Health and Climate Change, ne, da bi to, kar zdaj doživljamo zaradi podnebnih sprememb, da je to bi lahko omajalo, spodkopalo za 50 let napredka, ki smo ga doživeli pa naredili v razvoju in pa globalnem zdravju, ne. Do leta 2050 bo v nevarnosti malarije 200 milijonov ljudi, po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije, 88% bolezni, zaradi katerih vzrok lahko pripišemo podnebnim spremembam, prizadene otroke, ki so mlajši od 5 let. Se pravi, dejansko ti neugodni vremenski pojavi, te suše, razne poplave in podobno, pravzaprav dejansko vplivajo ne samo, bi rekla, da ljudje izgubijo življenje, ampak tudi zato, da pravzaprav zelo slabo živijo, da so slabega zdravja, kar pa seveda posledično pomeni, da imajo tudi skrajšano življenjsko dobo. Vprašanje ustrezne hrane je naslednji sklop pravic, ne, kjer govorimo o dostopnosti hrane, o tem, kako se je vedno večja raba pesticidov, kako se povečujejo cene hrane, kako je v bistvu, ali je ustrezna hranilna ustreznost hrane. Po nekaterih ocenah naj bi se hrana do leta 2050 cena hrane povečala za 84%, ne. Seveda, kaj to direktno pomeni? To pomeni podhranjenost pa lakoto, ne. Svetovni program za hrano, ki deluje v okviru Združenih narodov, pravi oziroma ocenjuje, da bi se lahko do leta 2050 za 20% povečalo število ljudi, ki trpijo za podhranjenostjo in lakoto. Kot sem prej omenila, glede Madagaskarja, tam v bistvu milijon ljudi živi na robu lakote, ne. Spet bom izpostavila otroke kot ena od ranljivih skupin, ne. Ta podhranjenost seveda vpliva tudi na to, kako se oni lahko razvijajo, in kognitivno in dejansko tudi telesno, ne. In te neke zmerne ali pa celo hude posledice za rast otrok naj bi bilo do leta 2030 bi naj bilo zaradi podhranjenosti prizadetih 7,5 milijona otrok mlajših od 5 let, do leta 2050 10 milijonov. Potem imamo spet še naslednji sklop, pravica do vode in sanitarij, ne. Tu imamo eno veliko kombinacijo dejavnikov, od taljenja snega in ledu do manj padavin, nekje drugje več padavin, do višjih temperatur, porast gladine morja, in vse to pravzaprav nekako vpliva na to, kako je voda dostopna. Tu govorimo o geografski dostopnosti, se pravi, da lahko nekako jo pač imaš v svojem okolju, a tudi tega, kako je cenovno dostopna, kakšna je njena kakovost, a so ustrezni tile vodni viri, ne. In če ne bomo ukrepali kot svet, seveda, in se globalna temperatura dvigne nad 2 stopinji izpred tistih pred industrijsko dobo, ne, se bo seveda grozno povečalo število ljudi, ki bojo imeli omejen dostop do vode, ne. Naj bi bilo to kar milijarda. Dejstvo je, da že sedaj milijarda ljudi nima dostopa do čiste pitne vode.
Naslednji sklop oziroma naslednja pravica je pravica do ustreznih nastanitvenih razmer. Tukaj treba izpostaviti, da so seveda zlasti na udaru razna neformalna naselja. In ko govorimo o neformalnih naseljih, se pravi, tu govorimo o barakarskih naseljih, neurejenih nekako infrastrukturno in drugače, seveda govorimo spet o ljudeh, ki so marginalizirani, ki so odrinjeni na rob, ki živijo v revščini, ne. Recimo čisto sveži podatki za leto 2020. 30 milijonov ljudi je bilo notranje razseljenih zaradi z vremenom povezanih dogodkov. Spet ta izraz, ki ga omenjam, notranja razseljenost, to v kontekstu migracij pomeni, da ljudje se razselijo znotraj lastne države, ne. Zelo velikokrat zaradi kakršnihkoli že razlogov, ko morajo ljudje zbežati z domov, včasih je preganjanje, drugič so vojne, tretjič je lahko pač seveda lakota, revščina ali neki taki okoljski vidiki, se ljudje dostikrat pravzaprav zatečejo znotraj iste države, ne grejo nujno čez mejo, ne. In se pravi, v letu 2020 je bilo 30 milijonov ljudi notranje razseljenih. Potem je seveda pravica do dela, ustreznega življenjskega standarda. Tukaj so zelo prizadeti ljudje, katerih delo je povezano nekako z naravnimi viri, pogosto so to ženske. In je seveda s tem bom omenila nekaj, kar bom kasneje mogoče še malo več, oziroma ne mogoče, bom povedala kasneje kaj več, je seveda pomemben ta pravičen prehod, ne. Mi moramo ukrepati za to, da zaradi podnebnih sprememb, zaradi podnebne krize, ampak seveda je zelo pomembno, da je ta prehod pravičen, da se upoštevajo delavske pravice, da se poskrbi recimo za prekvalifikacijo ljudi in podobno, kar se marsikdaj ne dogaja. In je pač seveda zaradi tega ogromno ljudi prizadetih. Recimo tukaj me je presenetilo, ko sem se pripravljala presenetilo. Človek ne pomisliš, ne, ampak recimo seveda turizem, ne, turizem je tudi taka panoga, ki je zelo odvisna od okolja in ki ga pravzaprav ta naš množični turizem, kako tudi vpliva pravzaprav na to, ne. To so itak vse te naše navade, potrošništvo in podobno, kako pravzaprav vpliva, kako mi z našim vedenjem tudi prispevamo k nekemu takemu prepletenemu sklopu okoliščin, ne. Pravica do razvoja, ne, to gre za razvoj držav, ne. Zato, ker ne bi rada bila predolga, bom samo na kratko omenila recimo GDP Indije, pa spet ne, to bo sigurno Živa kaj omenila, ne, ker GDP ne more biti zdaj neki tak ta glavni pokazatelj oziroma je kar zelo problematičen z vidika skrbi za okolje, pravzaprav to, če toliko poudarjamo na GDP, ne, ampak vseeno nekaj pove dejstvo, da je GDP Indije za 31% nižji, kot bi bil brez podnebnih sprememb, ne, se pravi, ene države so dejansko pač veliko bolj na udaru. No, in še pravica do varnega, čistega, zdravega in vzdržnega okolja. In to trajnostnega vzdržnega okolja. In to je pravzaprav pravica, ki smo se v organizacijah nevladnih prizadevali kar dlje cajta, da bi v Združenih narodih to pravico prepoznali. In 8. oktobra letos, jo dejansko je Svet Združenih narodov za človekove pravice, je sprejel torej resolucijo, s katero je prepoznal pravico do čistega, zdravega, trajnostnega okolja. Že pred tem seveda je znotraj Združenih narodov prihajalo do, temu bi rekli lahko tudi priprave terena za to smer. Recimo, če citiram posebnega poročevalca Združenih narodov za okolje in človekove pravice, ki opozarjajo na to, kako je pravzaprav varno okolje nujen element zdravega okolja, in koliko je pravzaprav sestavnih delov te pravice, ne, čisti zrak, zdrava in trajnostno proizvedena hrana, dostop do varne vode, ustreznih sanitarij, nestrupeno okolje za delo, življenje, igro, zdravi ekosistemi, biotska raznovrstnost in podobno, ne, se pravi ta cela slika, ki jo moramo imeti nekako v glavi, ko govorimo o okolju. Tako, dosti je še drugih pravic, ki so nekako posredno povezane, ampak mogoče bi se zaenkrat tukaj v tem kratkem pregledu torej ustavila pri teh nekih najbolj, ne bom rekla najbolj pomembnih, ker niso najbolj pomembne, so pa najbolj na udaru in najbolj očitno povezane z posledicami na področju podnebne krize. Zdaj v drugem delu, povezanem s človekovimi pravicami, bi rada izpostavila te neke ranljive skupine, ne, katere so, seveda smo vsi na udaru, ne, prav vsi bomo trpeli in že trpimo posledice, ampak seveda znotraj tega so nekateri malo bolj ranljivi kot drugi.
Verjetno, morda ste zasledili kakšne 2 leti, 3 leta nazaj tole izjavo, ki je tako malo osupala svet, ampak je bila pa zelo realistična pravzaprav, ne. Posebni poročevalec Združenih narodov za ekstremno revščino pa človekove pravice je v bistvu izrazil skrb oziroma nekako zaskrbljenost glede tega, da je veliko tveganje, da si bodo v prihodnosti bogati plačali pobeg pred preveliko vročino, lakoto in konflikti, medtem ko bo preostali svet trpel, ne. Ker dejstvo pač je, da tako kot bomo videli čez ranljive skupine in kot smo do zdaj v tem pregledu že mogoče ste lahko zasledili ali pa opazili, je seveda zelo veliko ljudi, ki so najbolj na udaru, so tisti, ki so marginalizirani, ki so nekje na robu družbe, brez dostopa do ustreznih virov. Zdaj, ženske so na udaru z tega vidika, da so zaradi obstoječih neenakosti, ne, ki veljajo, ne, v svetu, ki je bolj, ki je manj, ampak načeloma pa bolj ali manj držijo za v svet. Ženske so v veliko delih sveta nekako vezane tudi na take službe dela, ki so bolj vezane na naravne vire, in seveda, ker so naravni viri tudi bolj odvisni od podnebnih sprememb, je s tem njihove službe so bolj ogrožene, pa velikokrat so veliko bolj preobremenjene po raznih z vremenom povezanih katastrofah, ne. Recimo tako, kot smo zdaj ugotavljali, da je korona kriza pravzaprav nekako zelo povečala obremenjenost žensk, ne, se tudi tako zgodi, da ko pridejo do teh raznih naravnih katastrof, ne, da potem pravzaprav zelo velik del neke te poprave pa izgradnje prevzamejo ženske. Velikokrat, ko moški migrirajo, o čemer bomo ločeno še govorili, ne, o tako imenovanih podnebnih beguncih ali podnebnih migrantih, pa so moški ti, ki odidejo, ne, in potem seveda tudi ženske dostikrat ostanejo doma, ostanejo z družino, poveča se jim obseg dela, ki ga imajo, dostikrat pa tudi niso enako kot njihovi partnerji, ki so šli pravzaprav, nimajo enakih pravic, neke vključenosti, ne, in je potem to še neka dodatna obremenitev. Nekatere ranljive skupine bom obdelala nekoliko hitreje kot druge, tudi zaradi tega, ker so mogoče kakšne manj relevantne za slovensko okolje. Recimo, če pogledamo drugo skupino, so seveda delitve glede na razred, kasto, raso, manjšinski status, ne. To, kar sem že večkrat do zdaj omenila, so seveda revni ljudje, ki so praviloma bolj izključeni. Revni ljudje imajo načeloma slabša stanovanja, slabše bivalne razmere, več imajo teh nekih obstoječih zdravstvenih težav, manj finančnih možnosti, da se prilagodijo na te razne situacije, kakor je pač potrebno za prilagoditev na podnebne spremembe, ne, in so seveda zaradi tega v slabšem položaju. Recimo, če dam en pokazatelj, ne, kako se to kaže v Severni Ameriki, so recimo najbolj ali pa veliko bolj zaradi onesnaženosti zraka prizadete revnejše, temnopolte skupnosti, iz na nek način dosti logičnega razloga, da živijo bližje tovarn, nekih rafinerij, avtocest in podobno, ne. Potem so osebe z ovirami, staroselska ljudstva. Staroselska ljudstva so tako posebej pomembna ranljiva skupina, tudi zaradi tega, ker so tako zelo povezani z naravnimi viri in dostikrat pravzaprav se na njihovih plečih pravzaprav tudi dogajajo kakšni veliki projekti, pri čemer se jih izključuje in so pravzaprav v tako zelo specifičnem, zelo slabem položaju. Dostikrat tudi, in na to v Amnesty International opozarjamo, ko se sprejemajo neke rešitve, neki prehodi, ne, in se žrtvuje pravzaprav njihove recimo človekove pravice ali pa se jih izključuje v želji za to, da bi se sprejele neki recimo tudi prehodi na zelene, obnovljive vire energije, ampak seveda nek tak način, v katerem pravzaprav v procesu poteptaš nekoga, ne, ni primeren. Otroci so seveda ogroženi zdaj, ogrožena je njihova prihodnost, z temi gibanjem mladih, ki ga je spodbudila Greta Thunberg, je nekako malo bolj smo ozavestili, ne, to, kar smo včasih mogoče najbolj vedeli po tistem
indijanskem pregovoru, da pravzaprav si zemljo od naših zanamcev sposojamo, ne. Ampak tiste so včasih tudi take visoko leteče besede, v resnici si jih pač nekako nismo vzeli tako zelo k srcu. Zakaj so ranljiva skupina? In zaradi svojega seveda telesnega ustroja, ker imajo drugačne potrebe v odraščanju, rabijo, ne vem, dovolj hranljivih snovi, slab zrak slabše nanje vpliva. Dostikrat je pa tudi to, ker je razseljevanje, recimo, ne, si predstavljate, ne, tako kot odrasli, če so prisiljeni zbežati od doma, seveda se jim prepreči njihove možnosti za službo, za delo, za zaslužek, se otrokom poseže v njihovo, seveda v otroštvo in v možnosti za izobraževanje, tako da v bistvu, bi rekla, so že od malega lahko zelo močno zaznamovani. Recimo, 2 poročili Svetovne zdravstvene organizacije ocenjujeta, da je 1 od 4 smrti otrok v bistvu zaradi nezdravega okolja, ne, in da bi številne od teh smrti lahko preprečili. Gre pa seveda za dihalne okužbe, za drisko, malarijo in spet še en nivo neenakosti, gre večinoma za države v razvoju. Starejši, oni so daleč najbolj prizadeti v izrednih razmerah, v katastrofah, recimo v vročinskih valovih, ne. Po nekih izračunih se je število ljudi, starejših od 65 let, ki so umrli v obdobju med 2014 in 2018 zaradi vročinskega stresa, povečalo za 53,7% glede na obdobje med 2000 in 2004. In seveda mi vsi vemo, da prebivalstvo se stara, ne, tako da pač vedno več ljudi bo v vedno večji nevarnosti. In podnebni begunci, ne. To je taka pomembna tema, o kateri velikokrat slišimo zdaj že. Seveda, da eni ljudje pravzaprav morajo že bežati iz domov, od doma, ker nimajo zaradi tega, ker so uničeni domovi ali uničene možnosti, da bi se lahko preživljali v svojih državah. Zelo ena taka grda ironija je, da velikokrat ti ljudje pobegnejo v neke kampe, begunske, migrantske kampe, ki so pa prav tako postavljeni na nekih ogroženih območjih, ne, v nekaterih delih sveta. Zdaj, te neke raziskave, seveda pa ocene obstajajo, ne, da lahko do leta 2050 pričakujemo od 200 do 250 milijonov okoljskih beguncev. Zdaj, glede na to, kako zelo slabi smo že, kako slabe so države že trenutno do ljudi, ki bežijo pred vojnami, ne, se lahko v bistvu samo bojimo, kakšna prihodnost nas čaka s tega vidika. Recimo neke ocene med 2008 in 2018 je bilo vsako leto povprečno notranje razseljenih skoraj 21 milijonov ljudi, ne. V letu 2020 torej 30 milijonov notranje razseljenih ljudi. Bi pa v tem kontekstu, se pravi, se kažejo neki dobri znaki, no. Mislim, jaz sem tako, ne bi rekla, da sem ravno optimistična, ravno zaradi tega, kar mi zdaj trenutno poslušamo, kaj se dogaja na mejah med Poljsko in pa Belorusijo, kaj se dogaja ne vem, ljudje umirajo na naših mejnih rekah in podobno. Ampak obstajajo prizadevanja organizacij, da pravzaprav da se sprejmejo v nek pravni okvir tudi ljudi, ki torej morajo bežati zaradi podnebja. In Visoki komisar Združenih narodov za begunce je nekako že dal stališče, da bi te prošnje po mednarodni zaščiti, se pravi prošnje po azilu, če so podane v kontekstu nekih podnebnih sprememb ali pa po neki okoljski katastrofi, da bi lahko izpolnjevale kriterije po begunski konvenciji, ne. Torej, to so neke take specifične situacije, se pravi, obstaja begunska konvencija, na podlagi katere lahko ljudje zaprosijo za zaščito, za azil v drugih državah. Do zdaj je to nekako pač, da bežiš pred nekim preganjanjem zaradi neke osebne okoliščine ali zaradi svojega delovanja, ali pa seveda, če je neka vojna, nek tak ogrožen spopad. In seveda, tisto, kar je tukaj pomembno, je to, da si v domači državi v nevarnosti, da domača država ne more zaščititi. In z tega vidika torej Visoki komisar Združenih narodov za begunce je nekako nakazal, da bi lahko po tej konvenciji lahko torej tudi ljudje izpolnjevali kriterije, da bi nekako morda lahko bili uspešni za mednarodno zaščito, ampak seveda to
to so neki taki dobri znaki, bomo pa še videli, kam se bo to razvijalo. Je pa definitivno pomembno tudi načelo nevračanja. Načelo nevračanja v begunskem pravu pomeni, da se ljudi ne sme vračati v države, kjer bi bilo lahko njihovo življenje v nevarnosti, ne. To je tisto spet, če skočim malo v primerjavo, kar je pač problematično, če v Evropi dobesedno verižno vračajo ljudi nazaj, ne, ki se k nam zatečejo po pomoč. In tudi tukaj je seveda interpretacija, da pravzaprav, če so ljudje zaradi okoljskih sprememb ogroženi v svoji državi, da se jih pač ne bi smelo tja vrniti. Potem je bila pa ena res dobra novica v januarja 2020 že, in to je en tak pokazatelj, da k sreči gremo v neko smer, ne. Je pa spet, se spomnite, prej sem omenjala Odbor Združenih narodov za človekove pravice, se pravi, to je ta odbor vzpostavljen po Mednarodnem paktu o državljanskih in političnih pravicah, kateremu se lahko države tudi, ljudje tudi pravzaprav pritožijo glede kršitev svojih človekovih pravic na podlagi tega pakta. In januarja 2020 je sprejel odločitev po neki taki pritožbi, ki jo je podal en gospod, ki je iz države Kiribati in proti Novi Zelandiji, pritožil se je proti Novi Zelandiji, ki se ga je v bistvu pač vrnila v njegovo državo, ki je pa otoška država in je v bistvu ogrožena zaradi dviga morske gladine. In je torej ta odbor takrat rekel, da bi morajo vlade pri deportaciji prosilcev za azil upoštevati kršitve človekovih pravic, ki jih povzroča podnebna kriza, ne. To v bistvu gre za to načelo nevračanja, ne. Se pravi, da ljudi pravzaprav ne smejo države vrniti v neko tako situacijo, kjer bi bilo njihovo življenje v nevarnosti, in njihovo življenje pa je lahko v nevarnosti pravzaprav tudi zaradi podnebne krize, ne. Tako da tole je tak pomemben pokazatelj. No, in zdaj me pripelje to, se pravi, smo govorili do zdaj o pravicah, se pravi o človekovih pravicah, in potem smo govorili o ranljivih skupinah, ne. In zakaj je pomembno, ko govorimo o okolju, o podnebni krizi, o podnebnih spremembah, zakaj je to zelo pomembno, da govorimo pravzaprav o človekovih pravicah? Zato, ker obstaja dobro razvito pravo, mednarodno pravo človekovih pravic. Dejansko smo po drugi svetovni vojni nekako v svetu zgradili relativno močno in pravno zavezujočo mednarodno pravo človekovih pravic. In to je lahko neko orodje, ko se borimo, ne, ko zaradi podnebne krize ljudje trpijo kršitve človekovih pravic, lahko pri tem uporabljajo mehanizme, orodja, pritožbe in tako naprej iz mednarodnega prava človekovih pravic, ne. Ker seveda, zakaj veliko tega prava je pravno zavezujočih obveznosti, ne. Se pravi, države pristopijo k nekim konvencijam in so potem pravno zavezane, da to uresničujejo. In seveda, če ne ukrepajo, ko prihaja do kršitev, ali da bi preprečile škodo, ne, z vidika podnebnih sprememb, potem seveda kršijo svoje zaveze. In če imamo mi neke pravno zavezujoče obveznosti, potem lahko seveda države spravimo tudi pred sodišča, o čemer bo Živa tudi kasneje več govorila, ne. Se pravi, imaš neko podlago, neko orodje, na podlagi katerega lahko države tudi nekako sodno preganjaš. In pa seveda, kaj je pomembno tudi še to, ne? Ko govorimo o pravu človekovih pravic, ki je pravno zavezujoče, ima pomembna orodja in načela, tam so tudi zelo pomembna načela, ki so zelo relevantna, ko govorimo o boju proti podnebnim spremembam, ne. To je recimo javna participacija, zagotavljanje svobodnega, vnaprejšnjega, informiranega soglasja. Tukaj govorimo o staroselskih ljudstvih, ampak to velja tudi za Slovenijo, ne. Tudi v Sloveniji, ko imamo neke okoljske projekte, je pomembno, da imamo ljudje možnost javne participacije, da lahko se informirano v bistvu glede česa odločimo in sodelujemo, in seveda smo pri tem v velikem enakopravnem položaju, enakem položaju, in da ne trpimo diskriminacije, ne. Potem z vidika prava, ne, človekovih pravic je tukaj pomembno to, da obstaja ta odgovornost preko meja, ne. Gre za ta transboundary narava podnebnih sprememb, naravno, ne, mi ne moramo na meji nekako zakleniti vrata in reči, ne, to je to, tisto, kar se dogaja čez mejo, nas ne zanima, ne, mi bomo poskrbeli samo za nas, se pravi, vse države morajo zmanjšati izpuste. Ampak seveda, kar je pa spet pomembno, je to, da niso vse države enako odgovorne za podnebno krizo, in ker niso enako odgovorne, tudi nimajo enakih odgovornosti, pa tudi nimajo vse enakih možnosti, kako lahko ukrepajo, ne. Recimo države G20
so odgovorne za 78% trenutnih globalnih letnih izpustov. In številne od teh držav v okviru skupine G20 imajo pravzaprav neko malo večjo odgovornost kot drugi, zaradi tega, ker so zgodovinsko imela že veliko emisij, že od industrijske revolucije, in kar je posebej pomembno, to so bogate države, večinoma so to bogate države, in ker so bogate države, seveda lahko toliko lažje ukrepajo kot kakšne druge. Čisto tako, da pokažemo, kako neenak je bil prispevek k onesnaževanju, je bil in še vedno je, po oceni Jamesa Hansona, Maki Kosata, so med letoma 1751 in 2014 ZDA, Združeno kraljestvo in Nemčija proizvedle na prebivalca skupno najmanj 6-krat več izpustov toplogrednih plinov, kot je bilo globalno povprečje. Tukaj govorimo res o veliko večji, ko bi rekla, krivdi za onesnaževanje. Pa recimo tukaj ne bom vseh podatkov teh govorila, ampak podatki Oxfama, da je odstotek najbogatejših prebivalcev sveta odgovornih za več kot 2-krat toliko ogljikovega dioksida kot skupno revnejša polovica sveta. Spravi, en kup, zelo milijarde ljudi dejansko je nekako, nima dostopa, ampak preveč revnih je, da bi pravzaprav bili zmožni tako zelo onesnaževati, kot je v bistvu tile najbogatejše prebivalstvo. No, in potem še eno načelo, če smo najprej rekli, preko meja lahko grejo, oziroma njihova odgovornost sega preko meja, je drugo pomembno torej načelo tudi to, da imamo skupno odgovornost, in da je skupna odgovornost, ampak je različna glede na zmožnosti. In bogatejše države bi absolutno morale voditi ta neka podnebna prizadevanja, hitreje razogljičiti svojo industrijo in pa tudi zagotoviti dovolj finančne podpore državam v razvoju. Tukaj žal in slabo gre od rok. Neki dogovori so, želje in aspiracije so, da bi bile finančna podpora za države v razvoju, ampak ti ostajajo neizpolnjene. Recimo, omenila bi na kratko samo še, ker sem tukaj omenila otroke, kako so zelo na udaru in njihova prihodnost in kako so zdaj na udaru, in pa tega, kako je mednarodno pravo pravzaprav pomembno, da utrjujemo neke človekove pravice in se borimo, je recimo to, da obstaja torej konvencija Združenih narodov o otrokovih pravicah. In tudi ta konvencija Združenih narodov o otrokovih pravicah ima poseben odbor za otrokove pravice in temu odboru se lahko v bistvu otroci tudi pritožijo, če se jim kršijo pravice. In septembra 2019 je skupina 16 mladih iz vsega sveta se pritožila pri tem odboru proti Argentini, Braziliji, Franciji, Nemčiji in pa Turčiji, za to argumentacijo, da so one desetletja že vedele za tveganja, ki so povezana s podnebnimi spremembami, pa niso ukrepale. Niso omejile izpustov, še naprej so promovirale fosilna goriva in zaradi tega seveda teh 16 otrok z celega sveta trpijo hude posledice od ogroženih življenj zaradi recimo poplav, gozdnih požarov do zdravstvenih tveganj in podobno. Skratka, tole včasih se v mednarodni skupnosti tudi dolgo traja, da dobimo kakšne rezultate, tako da bomo počakali še, kaj bo iz tega prišlo. Kot sem že večkrat prej omenila, še eno zelo pomembno načelo z vidika človekovih pravic mora biti pravičen prehod. Se pravi, treba je načrtovati, investirati v tako okoljsko pa družbeno okolje, ki bo v bistvu, ne bomo nikogar odrinili na stran in nihče ne bo plačal, bodisi s svojim življenjem, svojim življenjskim standardom in tako tega prehoda. Zdaj, če dam še eno to razmejitev, zakaj je mednarodno pravo človekovih pravic tako zelo uporabno, pa je mogoče malo bolj uporabno kdaj pa mednarodno okoljsko pravo, zaradi tega, ker mednarodno okoljsko pravo še ne zavezuje držav k sprejetju konkretnih ukrepov. Se pravi, one se v bistvu same sebi malo določajo zaveze, tudi recimo po Pariškem sporazumu, koliko bi znižale svoje emisije, ampak v bistvu pri tem niso kaj prida ambiciozne, in nobenih posledic ni. Mislim, seveda so posledice, v naših življenjih so že posledice, ampak pravzaprav ni pa nekih posledic za to, da niso ambiciozne v teh svojih ukrepih in da jih ne izpolnjujejo. Tako je recimo, ta njihova neambicioznost je mogoče najbolj fajn tukaj ponazorimo z besedami izvršne sekretarke tele konvencije, se pravi United Nations Framework Convention on Climate Change, ki je v bistvu
komentirala zaveze držav glede tega zmanjševanja izpustov, ne, in so tam preračunali, da tako, ko so države same rekle, da bojo one zmanjšale izpuste, ne, govorimo o minornem zmanjšanju, ne, govorimo tam nekje 0,3% do leta 2025, ne. Do leta 2030 bi zmanjšali izpuste za manj kot 1%, ne. Zdaj, morali bi jih pa za 45%, ne, in to je tak blazen razkorak, ne, da je seveda ta gospa rekla, da nekako skupaj odhajamo na minsko polje, pa imamo zavezane oči, ne. Mogoče bi, in s tem bi končala, da ne bom predolga, bi izpostavila še to, kaj lahko mi naredimo in kaj eni že zelo delajo, ne. Mogoče veste, da so okoljski zagovorniki človekovih pravic, ne, se pravi zagovorniki človekovih pravic, ki se borijo za staroselce, za okolje, za pravico do zemlje, da so med najbolj napadenimi, ne. Po nekih podatkih od Združenih narodov celo so najmanj 3 ubiti vsak teden, medtem ko ščitijo okoljske pravice. Ti ljudje so v veliki nevarnosti napadov, fizičnih, tudi preganjanja, ustrahovanja, kriminaliziranja, ne. To je res taka precej nora situacija, v kateri torej enostavno preštevamo mrtve, ne, in so to ljudje, pogumni ljudje, ki se borijo proti zelo velikim interesom, velikokrat interesom kapitala, velikokrat proti državam in podobno. V Amnesty International se pogosto v bistvu borimo zanje tudi tako, da bi jim pomagali, recimo tokrat bi vas povabila, pa bom dala tudi še v chat, ker imamo aktualno peticijo za Bernarda iz Gvatemale. On je staroselski zagovornik okoljskih pravic, ki je pravzaprav zaradi tega, ker je deloval, boril se je za njihovo sveto reko, sveto zemljo, pristal v zaporu, po krivici in iz zvitih razlogov so ga postavili v zapor. Tukaj je QR koda, če ste pripravljeni podpisati zanj peticijo, sicer pa tam je tudi še spletni naslov, ki ga bomo dala v chat. Da bi končala, da končam še s tem, se pravi, en tak zaokrožen pregled, ne, gre za človekove pravice, ogrožene so številne ranljive skupine, zelo prav nam lahko pride mednarodno pravo človekovih pravic, zato da se borimo, zaradi tega, ker okoljska kriza dejansko vpliva na uživanje naših človekovih pravic. Zelo je pomembno, da mi ne ostanemo tiho, ker države so tiste, ne, to ne smemo pozabiti, ne smemo v bistvu spustiti držav, kako bi rekla, iz tega, da terjamo od njih odgovornost, zaradi tega, ker one so tiste, ki pravzaprav imajo škarje in platno v rokah, da naredijo spremembe in tudi morajo narediti spremembe. Kar je na nas pravzaprav je zelo velika odgovornost, zato mi zahtevamo od držav, ne, ker v bistvu brez našega pritiska, ne, je zelo očitno, da se stvari ne bojo zgodile, zaradi tega, ker čeprav torej sem omenila par napredkov in nekih dobrih pokazateljev z vidika človekovih pravic, kako Združeni narodi na nek način zelo opozarjajo tudi na to dimenzijo okolja, ne, pa vendar po drugi strani vidimo, da so države premalo ambiciozne in v Glasgowu prejšnji mesec so nas v bistvu pač spet znova razočarale s tem, da niso pokazale dovolj ambicioznih načrtov in da pač žal razmišljajo v volilnih letih, očitno v kratkoročnih obdobjih volilnih let, ne pa pravzaprav v tem, da je nekako ogrožena pravzaprav prihodnost človeštva. Jaz bi na tej točki končala, mogoče kasneje, če je kakšno vprašanje, pa bi predala besedo Živi, da greš v naslednjo verigo tega našega večera. Ok, hvala Metka, lep pozdrav še z moje strani. Jaz bom pa začela tako zdaj zaenkrat, dokler vas imam še vedno v kvadratkih in torej vsaj vidim približno, koliko nas je. Bom začela pa iz drugega vidika, tako da se malček razgibamo. Preden bom zadelila svoj zaslon, bi vas rada vprašala, če lahko dvignete roko ali pa date neke emoji ali neke znakce, ki so, tisti od vas, ki pijete kavo. Ena. Nekaj nas je, jaz tudi pijem kavo, jaz držim v roko gor. Koliko od vas pa recimo uporablja, še nekdo,
Koliko pa od vas pa recimo uporablja palmovo olje? Malo tako, malo eni ja, eni ne. Ok, dobro, glih za začetek, mogoče, da se vidim, ja, odgovori, evo, mislim, da ne, ampak ne vem, pazim, da ne kupujem izdelkov s tem. Verjetno je to podobno za več. Včasih ne veš, da je notri, res je. No, zdaj bom pa predstavljala, v bistvu zdaj to mogoče, ja, mogoče nisem bil pazljiv na to in tudi težko je biti pazljiv na to. Pa bom zdaj kar delila svoj ekran, pa bomo šli naprej, samo da najdem zdaj, kateri je. Aha, tlele. Iz tega. Tako. Torej, zakaj v bistvu isto tako, kot je rekla že Metka, sta okolje in človekove pravice dve plati iste medalje? Bomo pogledali še malo iz tega vidika, kje smo mi v tem sistemu, kako smo mi povezani s celotnim svetom, tudi preko okolja in človekovih pravic in zakaj je potrebno to obravnavati hkrati. Skratka, ne moremo reševati okoljskih problemov, ne da bi upoštevali človekove pravice in ne moremo človekovih pravic reševati, ne da bi upoštevali tudi okoljske spremembe, ki se dogajajo. Torej, ugotovili smo, da bolj ali manj kavo nas dosti pije, kakao tudi v čokoladah, banane zanimivo, drugi najpogostejši sadež v Evropski uniji, takoj za jabolkom, v Sloveniji tretji, avokado, palmovo olje. To so vse sestavine, s katerimi se srečujemo vsak dan. Če pogledamo recimo samo primer kakava, s katerim smo povezani praktično vsi, kakao je problematičen ne samo iz vidika okoljskih vplivov, namreč zaradi velike uporabe pesticidov se uničuje pragozd, veliko je nelegalne sečnje in nelegalnih plantaž. Problematično je zaradi izkoriščanja tega razmerja moči, ker so tisti, ki so trgovci, zelo močni ekonomsko, pogosto tudi politično in nekako držijo v šahu male kmete, v okviru katerih se še vedno večina kakava pridela. Je pa tudi tista dobavna veriga, kjer je največ otroškega dela. V zadnjih 10 letih se je namreč otroško delo v tem sektorju povečalo za 14%, samo v Zahodnji Afriki dela vsaj 2 milijona otrok. To pa zakaj? Zaradi tega, ker seveda si želimo poceni čokolado in zato, ker bi radi jo imeli na svojih policah, ne glede na ceno, oziroma si pogosto pač enostavno zakrijemo oči kot posamezniki, ampak tudi, če si posamezniki želimo drugačno, je pomembno, da se zavedamo, na kakšne načine to lahko dosežemo, poleg majhnih sprememb, ki jih dosežemo preko naših nakupovalnih navad. Skratka, to je recimo ena izmed takih zelo tipičnih dobavnih verig, o katerih lahko najdemo ogromno raziskav o vplivu na okolje, o vplivu na lokalne gozdove in v okviru celotne dobavne verige v bistvu tudi do nas. Če pogledamo še recimo eno dobavno verigo, ravno to sem vas spraševala prej, palmovo olje. Palmovo olje je še toliko bolj povezano s področjem podnebnih sprememb, namreč palmovo olje, to so podatki za leto 2017, je tistega leta povzročalo kar 18-krat letne emisije Slovenije. Tako da ni zanemarljiv podatek. To je eno zaradi sprememb namembnosti zemlje, drugo pa je zaradi požigov. To so največji, bom rekla, krivci za izpuste toplogrednih plinov. Namreč pogosto se izsušuje zemljišča, ki so bila prej šotišča, kar poveča še izpuste toplogrednih plinov. Na ekranu lahko vidite samo nekaj sličic iz raziskave, ki so jo izvajali naši partnerji v takratnem projektu. To je Global 2000, oni so tudi del mreže Friends of the Earth International, tako kot je tudi Focus. In so obiskali Indonezijo, ker je to ena izmed držav, ki je najbolj podvržena spremembi zemljišč ravno zaradi palmovega olja. Poleg emisij toplogrednih plinov in negativnih vplivov na lokalne habitate, na gosto vidimo orangutane, na živali, ki živijo na pragozdove, pa vpliva močno tudi na lokalno prebivalstvo.
dostikrat zaradi tega, ker so nerazrešene zemljiške pravice, dostikrat zaradi različnih koruptivnih praks, kjer se izseljuje ljudi ali pa se jih obkroži s plantažami palmovega olja in na ta način onemogoči samozadostnost. Namreč samozadostnost je tudi en tak pojem, s katerim opletamo na veliko dan danes in je pomemben povsod po svetu. Torej, tudi pri nas je pomembno, da se, če želimo spoštovati in človeka in okolje, je to eno področje, ki je treba v njega malo bolj pogledati. Torej, veliko izpustov toplogrednih plinov, veliko vpliv na lokalno okolje, močan vpliv na človekove pravice, pravice ljudi, ki so tradicionalne skupnosti, ki že živijo tam, in pa seveda veliko izkoriščanje sezonskih delavcev, ki so pogosto tudi migrantski delavci, kjer pa so v bistvu človekove pravice še toliko bolj poteptane, ker so ljudje, ki so pogosto nedokumentirani in popolnoma odvisni od lastnikov plantaž. Zakaj smo pa mi povezani v bistvu s palmovim oljem tako zelo? V bistvu vsak drugi izdelek v supermarketu vsebuje določeno količino palmovega olja. 80% čokoladnih piškotov v supermarketih vsebuje palmovo olje, tako da v bistvu je težko se mu izogniti. Tudi zaradi tega, ker ima več kot 200 različnih poimenovanj, v prehranskih izdelkih je še kar regulirano, tako da mora biti označeno, medtem ko govorimo o kozmetiki, takrat so pa izrazi oziroma poimenovanje palmovega olja lahko zelo, zelo različni in težko sploh izluščimo, ali nekaj vsebuje ali ne. Zakaj sem dodala vprašanje trajnostnega? Ker je na področju palmovega olja najpogostejši certifikat ravno RSPO, to je Round Table on Sustainable Palm Oil oziroma okrogla miza o trajnostnem palmovem olju, ki je blazno zavajajoč. To je namreč certifikat, kjer se je začel zelo dobrohotno. Združila so se namreč podjetja, ki pridelujejo palmove olje, podjetja, ki uporabljajo palmovo olje, organizacije civilne družbe, nekatere okoljevarstvene organizacije, skratka zelo širok nabor akterjev. Skupaj so nekako določili kriterije tega certifikata, na kakšen način bi morali upoštevati, vendar se je na koncu ugotovilo, da je zelo netransparenten, da so kontrolni mehanizmi blazno slabi, da se več let vlečejo pritožbe, ko so zaznanje kršitve očitne, tako da mislim, če rečemo v potrošniškem nivoju, pač izogni se, če se moraš, ne. Ta je mogoče ena taka dobavna veriga, ki je zelo problematična in mogoče, ne vem, če veste, palmovo olje je tudi pogosto prisotno v našem gorivu. Ko vidite, da je en del biogoriv, je pogosto del tega tudi palmovo olje. Namreč biogoriva so tudi ena izmed večjih porabnikov palmovega olja. Zato je tudi pomembno, kako se recimo poleg tega, kaj jemo in kako kupujemo, da se regulira tudi področje biogoriv, ki sega pa na trajnostni transport in trajnostno mobilnost, tako na ravni posameznikov kot politikov. Posameznik tukaj brez sprememb politik ne more veliko narediti, razen da se manj vozi. Kar sem pa v bistvu vse skupaj želela povedati in poudariti, pa je to, zakaj v bistvu potrebujemo zakonodajo, zakaj v bistvu potrebujemo zakonodajo, ki regulira korporacije in na kakšen način se to odvija. V zadnjih 2 letih je potekala kampanja Hold Business Accountable, kjer so se združile organizacije civilne družbe s podporami sindikatov in tudi nekaterih obrtnih zbornic, predvsem v Evropski uniji, in so zahtevali zakonodajo, ki bo regulirala dobavne verige. Pomeni, da bi morali biti vsi izdelki, ki se jih prodaja v Evropski uniji, na nek način podvrženi določenim standardom. To pomeni standardom, ki zagotavljajo spoštovanje človekovih, spoštovanje delavskih pravic, ki zagotavljajo ukrepe na področju podnebnih sprememb in drugih okoljskih sprememb, ki zagotavljajo možnost dostopa do prava in pravnih sredstev v Evropski uniji, tistim, ki so zaradi okoljskih sprememb in drugega izkoriščanja žrtve. Zato se je v bistvu ta kampanja vodila veliko časa. Prišli smo do točke, ko sta se v bistvu zgodili 2 stvari v Evropski uniji.
Ena je, da je zdaj v razpravi zakon o uvoženi deforestaciji, o tem bom kakšno besedo mogoče kasneje še dodala. Drugo pa je predlog zakonodaje, ki smo jo pričakovali že v začetku jeseni, pa se še kar zavlačuje, ker je lahko velik trn v peti veliko korporacijam in to je zakonodaja ravno na področju dolžne skrbnosti. Zdaj pričakujemo, da bi prišla ven marca in se veliko civilne družbe povezuje in organizira in zahteva prave kriterije, da bo lahko takšna zakonodaja učinkovita, ker bi se prinesla potem na raven tudi Evropske unije kot take, implementirala tudi na ravni držav. Namreč nekatere države v Evropski uniji takšno zakonodajo poznajo. Francija recimo je sprejela lani še, mislim, da je bilo predlani, zakonodajo ravno na tem področju, kjer se je izkazalo, da so določene pomanjkljivosti, zato ker ni točno jasno, katero sodišče je odgovorno. Namreč pritožili so se nad podjetjem Total, zaradi tega, ker je uničevalo okolje in s tem seveda kršilo človekove pravice v Ugandi. Tožniki so prišli seveda s podporo nevladnih organizacij do Francije, so pripravili tožbo, se jo vložili, obstala je pa zaradi tega, ker niso bili prepričani, katero sodišče je tisto, ki bi moralo to tožbo obravnavati in se zaenkrat še vleče. Kar pa se je zgodilo in je zelo pozitivno, je pa dogodek na Nizozemskem, namreč tam so se praktično 3 stvari zgodile. Če pogledate te slikice na sredini, kjer sem jaz malo bolj poletno oblečena, to je nastala v Nigeriji, v delti Nigra, kjer je praktično cela delta zalita z nafto in je zdravje in življenje lokalnega prebivalstva zelo ogroženo, tako iz vidika zdravja, kot izseljevanja, kot možnosti vseh, ki jih imajo za preživetje, samozadostnost in podobno. Že več let, v bistvu desetletje, so se organizacije ljudi, ki tam živijo, povezali z organizacijami na Nizozemskem, to je Milieu Defense, tudi član mreže Friends of the Earth, in so na Nizozemskem v bistvu stopili proti Shellu in zahtevali spoštovanje človekovih pravic in okoljskih pravic in predvsem očiščenje svinjarije, ki je v bistvu nastala za njih v delti Nigra. In dosegli so to zmago, kjer je v bistvu pritrdilo sodišče, da tudi podjetje Shell, ki ima sedež na Nizozemskem, če tudi ni neposredno povezano z delto Nigra, ampak samo preko njihovih pogodbenikov, mora nositi posledice in razrešiti nastalo situacijo. Seveda so se pritožili, tako da čakamo, ampak rešitev sodišča je bila pozitivna. Poleg tega so na Nizozemskem državljani, mislim, da jih je bilo 17,000, skupaj z nevladnimi organizacijami stopili k sodišču in zahtevali, da država sprejme bolj striktne ukrepe na področju podnebnih sprememb in so dosegli tudi tam zmago. Zanimivo pri tem je, da recimo sodišče, če govorimo o korporaciji Shell, zahtevalo, da mora Shell v svojem delovanju v celotni dobavni verigi zmanjšati emisije tudi toplogrednih plinov, ker je velik povzročitelj podnebnih sprememb. Torej se na sodiščih nekatere stvari dejansko premikajo, nekatere bolj počasi, žal nekateri ljudje v tem času že preminijo. Lahko recimo omenim ECCJ, to je v bistvu organizacija, ki bi rekli, že v bistvu, skratka organizacija, ki se ukvarja z korporativno pravičnostjo, to je European Coalition for Corporate Justice, je izdala pred kratkim poročilo Tožiti Golijata, Suing Goliath, katero najdete tudi na naši spletni strani v krajši obliki, kjer so povzeti primeri in je v bistvu več kot 20 primerov tožb. V veliki meri so to tožbe, ki so povezane z uničevanjem okolja po različnih delih sveta, kjer so korporacije povezane z Evropsko unijo, torej kjer so korporacije povezane, imajo sedeže v Evropski uniji ali pa v bistvu prodajajo izdelke v Evropski uniji. Tako da večina teh tožb še je na sodiščih, velik del je bil zavrnjenih, kot smo že videli prej, tudi zaradi tega, ker pravica do čistega življenjskega okolja, torej okoljska pravica, ni bila pripoznana kot taka na mednarodnem nivoju še pred nekaj časa.
in pa seveda zaradi tega, ker se še vedno pogovarja o tem, kdo je koliko odgovoren, ali je to samo podjetje, ki je v Evropi in prvo za njim, ali celotna dobavna veriga in podobno. Zato, kadar se mi okoljaši, če govorim malo se pohecam, torej okoljske organizacije, ko govorimo o varovanju okolja, govorimo pogosto o okoljski pravičnosti. Namreč ne moremo doseči okoljskih sprememb v pozitivno smer, če ne bomo tudi pravični na tej poti. Zato smo pa tudi člani različnih koalicij. Med ICCJ-jem je še recimo Friends of the Earth, kjer je mreža okoljskih organizacij oziroma organizacij, ki se borijo za okoljsko in podnebno pravičnost po celem svetu in kjer lahko hitro dobimo podatke tudi o tem, kaj se dogaja v različnih državah, namreč veliko je tudi raziskav izdanih. In pa Together for Forests, tukaj pa v bistvu smo v koaliciji organizacij, ki se zavzema za ambiciozno zakonodajo na področju uvožene deforestacije. Ne vem, koliko ste seznanjeni z izrazom uvožena deforestacija. To je deforestacija, ki jo povzročamo mi oziroma podjetja ali pa države v Evropski uniji zaradi uvoza in uporabe določenih izdelkov. Torej, deforestacija, ki je posledica naše potrošnje, našega načina življenja, našega delovanja, našega poslovanja. Ta predlog zakonodaje namreč je že na tapeti, ga je Evropska komisija že dala ven in sedaj se zavzemamo, da bi ob sprejemu zakonodaje bila ta bolj ambiciozna, kot jo predstavljajo zdaj. Namreč, kaj je problem v predlogu, ki je dan zdaj? Ni dovolj velikega poudarka ravno na človekovih pravicah, na pravicah najranljivejših, na pravicah staroselskih skupnosti, ki so pogosto tudi varuhi gozdov. In pa ostalih lokalnih skupnosti, ki imajo večji interes, da se njihovo lokalno okolje zaščiti. Poleg tega pa omenja samo gozdove, ne omenja recimo šotišč, ne omenja savanj in podobno, ampak ne bom šla v detajle. Kaj si mi želimo? Želimo si v bistvu neko regulativo, torej močne države oziroma močno Evropsko unijo, ki bo z zakonodajo prisilila tako države kot tudi podjetja k temu, da spoštujejo vsaj osnove za nas. To pomeni, da morajo biti celostni, da morajo imeti žrtve dostop do pravnih sredstev, da morajo upoštevati podnebne spremembe, ki imajo vplive na vse nas, da morajo določiti poti pravne, da zaščiti ranljive skupine in seveda, da tudi obstaja kazenska odgovornost podjetij, ki to povzročajo. Zato, ker smo prepričani, da odgovornost ne sme biti na plečih posameznika, tako posameznika v Evropi, kjer smo potrošniki v veliki meri ali pa v drugih ekonomsko bogatejših državah, kot tudi posameznika v državah tako imenovanega globalnega juga, ker kot posamezniki se težko borimo z tako močnimi akterji. Pa bi v bistvu končala svoje predavanje oziroma predstavitev z enim takim rekom, ki mi je zelo blizu in sicer govori o tem, kako lahko dosežemo spremembe v času, ko ne vemo, kaj točno se bo zgodilo z idejami, ki jih imamo. Ko vidimo, da je nekaj narobe in ko imamo občutek, da je včasih težko se obrniti v drugo smer. Kako lahko pomagamo nekemu našemu sistemu, če govorimo o temu ekonomskem sistemu, res smo omenjali bruto domači proizvod, ampak o tem mogoče kdaj drugič, ali pa če bo Lidija kakšno besedo rekla, kako lahko pomagamo temu sistemu z dobro nego ob njegovemu izginjanju in propadanju in pomagamo ob hkrati rojevanju nekega sistema, ki bo trajnosten, ob tem pa seveda se tudi zabavati in ostajati z nasmehom, kljub velikim problemom, ki obstajajo, in kako se podati na to pot, ne vedoč, kakšen bo dejansko končni rezultat. Kljub temu, da približno lahko vemo. Ampak, kar se tiče hitrosti, vemo. Tako da jaz vas pustim s tem citatom in hrčkom, ki si ga lahko pogledate na YouTubeu, mislim, da za sprostitev mogoče bo prav zanimivo, to je The Impossible Hamster in prikazuje
kaj bi se zgodilo z hrčkom, če bi neskončno rasel, tako kot si želimo, da bi rasli naši ekonomski sistemi. In s tem zaključujem in predajam besedo Lidiji, da v bistvu prinese to, kar sem zdaj jaz govorila, torej o tem, kar se dogaja izven Evropske unije, kar se dogaja drugim, tudi na malo bolj konkretno raven in tudi na povezavo med okoljem in človekovimi pravicami v sami Sloveniji. Če pa bojo vprašanja, seveda, kontakt moj je tukaj, dobrodošla tudi v chat ali pa kasneje po mailu. Hvala. Hvala lepa. Ja, hvala Živa. Dober večer vsem skupaj. Upam, da bom še sposobna teh par minut razdeliti malo informacij. Namreč ponavadi sem takle čas že nekje globoko v knjigi, pa na poti v posteljo, ne. Tako da, ja, če me malo zmanjka, se opravičujem. Ja, jaz sem v bistvu sam, glede na to, da sta pač Metka pa Živa postavlja neko globalno sliko, sem samo hotela v bistvu opozoriti na to, da tudi v Sloveniji se tako kršitve človekovih pravic, kot tudi kršitve okoljskih pravic dogajajo, ne, in to bi rada ilustrirala oziroma ponazorila s 3 primeri. Izbrala sem, jih je na voljo še veliko več, ampak zbrala sem nekaj, ker se mi zdi, da so taki dosti, mislim, da dosti lepo očrtajo problematiko. Sem pa zbrala problematiko sosežiga odpadkov v Lafarge cementu v Trbovljah, potem pa cementarno v Anhovem in pa fracking oziroma hidravlično lomljenje v Petišovcih. Prva 2 primera bom zelo na kratko, Petišovce mogoče malo na dlje. Pri Lafarge cementu v bistvu je šlo za sežig odpadkov, ki se v bistvu poskusno začel dogajati že v bistvu leta 86, kasneje pa se v bistvu dogajalo čisto pač normalno, ne samo poskusno. Ljudje v okolici so se v bistvu že od nekdaj zavedali, že od začetka 90-ih let so bili protesti pa nasprotovanja sežiganju odpadkov, ker v bistvu ima zelo slab vpliv na zdravje ljudi. Tudi v tej, bi rekla, neprevetreni Zasavski dolini vse nevarne snovi nekako ostajajo, ne, in lokalci so v bistvu uprli. Problem je bil v tem, da nihče v bistvu ni bil prepoznan kot stranka v postopku. Se pravi, v bistvu nobene tožbe, nobenih sodišč ni se dalo narediti nič, ker pač niti na primer občinam niso priznali statusa stranke v postopku, ne. Potem se je v bistvu 2003 zgodil premik, ko je ARSO izdal dovoljenje za sosežig v bistvu kar velike količine nevarnih odpadkov. In tu so se ljudje začeli bolj množično vstajati, pojavile so se civilne iniciative, tudi recimo današnji Ekokrog je takrat približno se pojavil in skupaj s prebivalci so stopili v akcijo. Mislim, da leta 2007 je bilo prvič, da je eden od aktivistov Ekokroga bil prepoznan kot stranka v postopku. In v bistvu takrat so se začele, ja, bi rekla, ping-pong z Ministrstvom za okolje in prostor. Skratka, Ministrstvo za okolje in prostor je izdajalo dovoljenja Lafarge cementu za sosežig, tudi za proizvodnjo cementa. Pritožbe so bile naslovljene na ministrstvo, ministrstvo jih je ponavadi zavrnilo. Skratka, ta ping-pong je trajal zelo dolgo. Potem pa v letu 2015 je nekako prišlo do zaključka, ko smo uspeli na upravnem sodišču izpodbiti izdano dovoljenje in v bistvu Lafarge je s tem izgubil možnost sosežiga in je pač nehal onesnaževati. To je v bistvu ena taka zgodba tujega podjetja, ki je v bistvu dolga leta v Sloveniji teptalo tako zdravje ljudi, kot okolje, kot tudi v bistvu pravico do udeleževanja v postopkih.
Zgodba, ki še traja, pa verjetno ste tudi že v zadnjih časih kar veliko slišali, je Salonit Anhovo, spet pač podjetje v tuji lasti, ki v bistvu že zelo dolgo časa, zdaj tu se nažalost letnice ne spomnim, trpinči svoj okraj. Prvo je s proizvodnjo azbesta v bistvu zastrupljajo ljudi. Problem zaradi azbestnih bolezni je še vedno prisoten, ker pač zelo dolgo traja od vplivanja na telo do tega, da bolezen nastane. Tako v bistvu kljub temu, da proizvodnja azbesta že dolgo časa ne poteka, so ljudje še vedno v problemih zaradi tega. Se pa dogaja tudi sosežig odpadkov, ki dodatno bremeni ljudi. Problem je tudi, da ljudje nimajo dostopa do čiste vode, zaradi tega, ker je pač vodovod v lasti podjetja in voda je konstantno onesnažena in pač ljudje morajo prekuhavati, da jo sploh lahko uporabljajo. Upamo, da temu se bo zgodil konec. Pred kratkim so v parlamentu sprejeli v proračunu, da se bo vodovod obnovil. Je pa še vedno odprt problem sosežiga odpadkov, ki pač trenutno še kar naprej traja in to bo verjetno še bitka kar nekaj časa v Anhovem, preden bodo ljudje lahko normalno zaživeli. Tretji primer, fracking v Petišovcih. Bom probala samo na hitrico, v bistvu ima zelo veliko vplivov na okolje in zdravje. Imamo vplive tako na vodo kot na zrak. Recimo pri vodi je problematično predvsem to, da pri frackingu se v bistvu zvrta zelo globoko vrtina, v katero se potem v bistvu vbrizgajo tekočine s kemikalijami, ki iz skrilavca pritiskajo ven plin oziroma iztiskajo ven plin, ki se pač potem dviguje gor in se ga lahko zajame in koristi. Zdaj problem je v tem, da pri teh tekočinah, ki jih vbrizgajo, je zelo veliko kemikalij noter, zelo veliko je tudi rakotvornih spojin in pač ni garancije, da se to res dobro da počistiti, da se to da zajeti. Skratka, v primerih frackinga po svetu ugotavljajo, da to kar dobro prodira v podtalnico in onesnažuje vodo. Vplivi so na zrak, namreč nevarne spojine prihajajo skupaj s plinom na plano. Problem je tudi za ekosisteme, ker pač jih uničuje fracking. Mogoče bi izpostavila tudi nastajanje nevarnih odpadkov, namreč nastajajo kar velike količine nevarnih odpadkov, ki jih je treba v bistvu shranjevati. Zdaj v tem trenutku, mislim, se pač vozijo v Moravče, ampak recimo v Moravčah imamo zgodbo, kjer deponije niso bile urejene primerno in so v bistvu sprejemali odpadke, ki jih ne bi smele in je v bistvu zaradi tega prišlo do onesnaženja in zastrupljanja zemlje, ljudi in tako naprej. Tako da vidimo, da problem neke spet tuje multinacionalke se širi nekako po Sloveniji. Ja, pa da ne bi mogoče preveč dolgo o tem, bi sam še izpostavila, da pri primeru gre za zelo močno izmikanje predpisom. Namreč Ministrstvo za okolje in prostor je izdalo odločbo, da je treba narediti presojo vplivov na okolje in pa v bistvu tudi okoljevarstveno soglasje je treba dobiti. Podjetje Essence Resources, ki je britansko podjetje oziroma britanska multinacionalka, je rekla, da pač za njih to ne bi bilo treba, zaradi tega, ker pri njih ne gre za fracking, ampak oni so potem to preimenovali v ohranjanje produktivnosti in s tem poskušali izmakniti temu, da bi rabili pač dobiti, da bi morali narediti presojo vplivov na okolje in pa pridobiti okoljevarstveno soglasje. Pri tem postopku je prišlo do velikega lobiranja, ne samo podjetja, ampak v bistvu tudi britanska diplomacija, britanska vlada so v bistvu napadali slovenske organe.
na Ministrstvu za okolje in prostor in pa na ARSO je prišlo do tako hudih vplivov, da je v bistvu takratni minister za okolje presodil, da je treba narediti neki notranji nadzor nad postopki. In v bistvu, ko je prišlo do tega notranjega nadzora, so se ugotovile nepravilnosti, zaradi česar je v bistvu tudi odstopil direktor Agencije za okolje. Zadeve so pa v bistvu šle potem na policijo, ki je nadaljevala preiskave. Takrat je v bistvu moral tudi odstopiti takratni minister za okolje in sicer imamo na sumu, da tudi zato, ker se njegove korupcijske afere izbruhnile v medijih, zaradi tega, ker je Ascent Resources pač malo po domače povedano spodbudil pisanje o teh aferah. Ja, pač, kako bi rekla, prav je, da je minister zaradi afer odstopil, ampak ni prav, da v bistvu se je to zgodilo zaradi tega, ker je pač ena multinacionalka poskušala izigrati slovensko zakonodajo. Ja, zadnji element, ki se mi zdi, da se ponavlja pri vseh treh zgodbah, pa še pri drugih zgodbah v Sloveniji, pa tudi po svetu, kot smo slišali od Metke pa od Žive, je pa ignoriranje ljudi. V Petišovcih že kar dolgo časa obstaja civilna iniciativa, ki se poskuša proti frackingu boriti, ampak v bistvu jih ne spustijo nikamor, noben postopek, nimajo statusa stranke v postopku in v bistvu tudi njihovih protestov se ne upošteva, akcij, ki so jih imeli, jih noben ne posluša. Podjetja se pa zgovarja, da pač imajo zelo aktiven dialog s civilno družbo, kar pa seveda ni res. Tako da ja, na kratko toliko o teh primerih, pa mogoče potem rajš prepustimo prostor pa debato še komu drugemu. Hvala. Najlepša hvala vsem trem predavateljicam. Mislim, da je bilo polno zanimivih informacij, polno zanimivih v bistvu dejstev, ki vsaj meni marsikaj od tega ni bilo poznano, nič ne dvomim, da ste tudi v publiki številni, ki ste danes zvedeli veliko novega. Tako da vsekakor so zaželjena vprašanja, v bistvu predno pa vam damo možnost, da jih postavite, lahko jih pišete, lahko se nam oglasite, pa bi dala še besedo gospe Metki. Ja, najlepša hvala za besedo. Kot rečeno, tudi z moje strani hvala Živi in Lidiji, pa seveda vas vabim, da postavite kakšno vprašanje ali pa komentar. V bistvu ni treba, da je ravno vse vprašanje, lahko tudi kaj reflektirate, komentirate. Nekdo je že v a me je nekdo zmutal. Hotela sem samo to reči, da bi vas potem, preden bi se poslovili, še prosila, da mi izpolnite še eno oceno tega, koliko znanja pa koliko novega znanja ste pridobili s tem, tako da vas bom s tem, na koncu vam bom dala še QR-kodo, pa v chat bom dala tole povezavo. Sicer vas pa prijazno vabim, da se seveda še reflektirali ali pa vprašate karkoli. Hvala. Vprašanja? Prosim, kar pogumno izkoristite priložnost. Študentov je precej med publiko. Gotovo je kaj, kar bi vas zanimalo, bi želeli, da nam predavateljice pojasnijo. Ne bom jaz sama nekaj povedala, to, ker ne bo nihče. Okej, prosim. Skratka, recimo nekaj, vmes sem sedela zapiske, ampak ko začnem predavati, ponovadi teče beseda in se včasih ne opazim, kaj sem si prej zapisala. Dve zanimivi anketi sta bili narejeni v Sloveniji. Ena je bila narejena na mladih, kjer se je izkazalo, da recimo na področju hrane si veliko mladih želi etično pridelane hrane, to pomeni hrane našega prehranskega sistema, ki ne bi vplival negativno na človekove pravice in okolje. Ko pa so v bistvu rangirali, kaj so nekako prioritete, je dejstvo, da je okolje dosti višje na vrednostni lestvici, kot so človekove pravice
in delavske pravice ljudi, ki hrano našo proizvajajo. Kot protivtež temu pa lahko povem, da so izvajali anketo, to so bile v bistvu ankete na ravni več evropskih držav, o temu, ali bi morale države sprejeti zavezujočo in ambiciozno zakonodajo, ki bi regulirala vedenje podjetij, ki prodajajo stvari v Evropski uniji. In smo bili Slovenci v bistvu na prvem mestu, največ jih je govorilo, torej več kot skoraj 90% anketirancev je odgovorilo, da ja, da se strinja s tem in da bi države morale sprejeti zakonodajo, ki bi regulirale vedenje podjetij tudi drugod po svetu, tako na področju okolja, kot tudi človekovih pravic, no. To se mi je zdelo zelo zanimivo, kar pomeni, da se zavedamo in da smo tudi že razpoznali to, da posamezniki kot potrošniki ne moramo biti zgolj in edini tisti, ki bomo rešili problem, ampak moramo biti tisti, ki zahtevamo od korporacij in tudi države spremenjeno vedenje. Morda, ko je govorila Lidija o Petišovcih, zdaj pri nas še ni postopek seveda končan, se še vedno težave vrstijo. Včasih morajo biti ljudje neverjetno vztrajni, če pogledamo, kaj se je dogajalo v Združenem kraljestvu, v Angliji. Kraje se zdaj ne spomnim več, mogoče Lidija se boš spomnila ti, tam so v bistvu več kot desetletje so ljudje praktično stražili ob vrtini, kjer se je izvajal fracking in na koncu so dosegli, no, ampak se zdaj, ne vem, če bo koga zanimalo, lahko pošljem, no. In so Žal tudi ne spomnim imena, ja. Ja, vem, da je eno tako težko izgovorljivo angleško ime. Vsakodnevno so imeli babice proti frackingu, ki so v bistvu kuhale kosilo protestnikom in vzgajali mlade. So bili protestniki, ki so vsak dan prihajali, se privezovali, so se povezali s civilno družbo, s civilno-družbenimi organizacijami, z univerzami, skratka so mobilizirali zelo raznolike akterje in na koncu jim je le uspelo, ne. Jaz upam, da zdaj na podlagi vseh teh uspešnih primerov tudi drugod lahko računamo, da bi se ta snežna kepa, upam, no, začela vrteti malo hitreje, no. Pa mogoče prej še, ko je bil omenjen glih odrast, ne, dejstvo je, da v bistvu v sistemu takšnemu, kakršen je danes, ne moremo biti zeleni oziroma okolju prijazni, človeku prijazni, temveč bomo mogli malo globlje poseči v samo strukturo sistema in v to, kako deluje naš sistem, ker, kot je že bilo rečeno, neomejena rast na omejenem planetu ni možna. Tisti, ki bojo pa najhitreje prvi utrpeli posledice in že zdaj jih čutijo, so najbolj ranljivi in to so skupnosti ne samo nekje v državah globalnega juga, ampak tudi drugod. Hvala. Hvala lepa. Jaz bi imela samo eno vprašanje, prej v bistvu ravno v zvezi z vašim. O uvoženi deforestaciji je bilo govora najprej, kar zadeva zakonodajo in na kaj se še navezuje v bistvu postopek sprejemanja zakonodaje. To je bilo prvo, potem drugo je bilo pa ravni EU, v bistvu kje, v kateri smeri še tečejo prizadevanja. Aha, to so v bistvu dva nekako zakonodajna predloga, eno prihaja iz Evropskega ministrstva za okolje, drugo prihaja iz, bom rekla, Evropskega ministrstva za pravosodje. To, ki je že na tapeti, torej o uvoženi deforestaciji strani DG Environment, govori o tem, katere so tiste skupine izdelkov, ki jih uvažamo v Evropsko unijo in so lahko krivci za deforestacijo. Tako recimo pokriva, ne vem, sojo, na primer, med drugim. Opisuje, kaj je to deforestacija, določa v bistvu, katera območja se lahko štejejo kot območja deforestacije in nekako govori o tem, da kakšne bi morale biti posledice tistih, ki so povzročili to deforestacijo, predvsem iz vidika okolja seveda, ne. Namreč Evropska unija je največji, bom rekel, uvoznik deforestacije, če temu tako rečemo, kar se tiče mednarodne trgovine, je delež kar 16%. Glede na majhnost Evropske unije, v bistvu je to zelo visok odstotek, no. Tako da, drugače sem pa več o tem predlogu
je tudi na enem izmed linkov, torej objava na naši spletni strani, kjer govorimo ravno o tem, da pozdravljamo ta predlog zakonodaje, ampak opozarjamo na pomanjkljivosti, ki so še v tem predlogu in ki se želimo, da se izboljšajo. Drugo področje, torej ta zakonodaja se nanaša na skupine izdelkov predvsem in seveda podjetja in države, ki so povezane z njimi. Druga zakonodaja je povezana z regulacijo podjetij in njihovega delovanja v okviru dobavnih verig. Želja seveda civilne družbe je, da bi se ta zakonodaja pokrivale celotne dobavne verige, torej če, ne vem, pri nas nekdo prodaja banane, da ne bi dolžna skrbnost veljala samo do njegovih pogodbenikov, temveč do plantaže, kjer se banane gojijo. To je pa zakonodaja, ki pričakujemo v marcu in ki govori o regulaciji podjetij. Tako zakonodajo recimo zdaj poznajo že v Franciji, poznajo tudi že v Nemčiji, ampak ima neke močne pomanjkljivosti. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje morda? Lahko jaz mogoče še nekaj, kar mi je živa dala misliti, pa sem prej tudi malo omenila, ampak se mi zdi res tako pomembno, ker pač skozi naše delo dostikrat opažamo, kako je mogoče kdaj, ja, tudi kakšna apatija glede tega, da bi bilo treba ukrepati pa zahtevati od oblasti. In je ta krasna zgodba, ki si žal, da je trajalo 10 let v Angliji, ampak da je bil ta neki zanos. Tukaj res jaz spodbujam, da ne ostanete tiho, da podpisujete peticije recimo od nas, od okoljskih organizacij, dostikrat so ti neki pozivi, to so pomembni signali ljudem na oblasti, ker mi se moramo zavedati, da korporacije seveda imajo veliko moč, da države, torej vlade, izvršilne veje oblasti nimajo nujno v interesu ravno sprejemati teh nekih dolgoročnih rešitev ali pa nekako jim ne uspe se dogovoriti. In je zelo pomemben ta signal, ki ga dajo ljudje od sebe, da mislim, pa to niso samo volitve, čeprav seveda so volitve zelo pomembne, ampak je tudi v vmesnem času zelo pomembno podajati, mislim, delovati enostavno kot eni ne samo ozaveščeni potrošniki, kar je seveda pomembno, ampak tudi kot ozaveščeni državljani, da zahtevamo ukrepanje. Tako da naj vam nikoli ne bo odveč podpisati raznih peticij, če verjamete v tisti naš skupni kos, zaradi tega, ker dejansko čisto prav vsak glas šteje. Hvala lepa. Ja, izvoli, Miha. Če smem, dober večer vsem skupaj in najlepša hvala vsem trem za to zanimivo predavanje in izhodišča, ki ste jih dali. Sej so nam nekaterim bolj, drugim nekoliko manj poznana, ampak bi se navezal na to, kar ste rekli zdaj pred kratkim, Metka, in tudi vi, Živa, ste omenjali, torej politike. Zdaj so nastale, oziroma so v nastajanju 3 zelene stranke v Sloveniji. Če sodimo po odzivu mladih, če sodimo po odzivu civilne iniciative, ki se je zgodila ob referendumu o vodah, upajmo, da smo lahko optimistični, in to je tudi hkrati apel za študente, ki nas tukaj poslušate, in pa seveda tudi za vse, da greste na volitve, da podprete tiste, ki ponujajo boljše rešitve glede okolja, kot pa to, kar so nam pravzaprav že toliko let prinesle te vlade, ki smo jih imeli, vključno s T6 in tako naprej. Tisti, ki imate ekonomsko in socialno geografijo, študenti, tisti veste, o čem govorim, ker smo se o tem precej pogovarjali. Drugače pa ne vem, upam, da nas ne bojo ponovno peljali politiki žene čez vodo, ker to je eno samo sprenevedanje, kar dobimo servirano z njihove strani ponavadi. Zdaj neka iniciativa se prebuja, upajmo na aprila, ko imamo volitve, na to, da bo v tem pogledu, da se bodo v tem pogledu zgodile pozitivne spremembe. To samo kot komentar. Hvala, Miha.
Še morda kakšen komentar, vprašanje? Drugače bi se jaz lepo zahvalila vsem trem predavateljicam za res zelo zanimivo predavanje, za zanimiv večer. Mislim, da je kar precej zadev, v katerih bomo se lahko tudi pri kakšnem od predmetov še pogovarjali. Morda bo takrat več poguma s strani študentov, tako da za nocoj pa najlepša hvala in upam ob kakšni priložnosti in ob kakšni drugi temi morda se spet srečamo. Tako da najlepša hvala vsem in lahko noč.